Danes sem prijel ta paket, pa poglejmo, kaj je notri. Torej, kot lahko vidite, sem prijel Dewalt XR Lithium Ion DCD 731C2 akumulatorski vrtalnik. V škatli so navodila za uporabo. Kovčku še več navodil za uporabo, pa verjetno garancijski list. Dodatna baterija. Štirinajst cela štiri voltna, 1,3 amperurska baterija. Hitri polnilec, ki napolni baterijo v eni uri. In pa vrtalnik. Za drugo baterijo. In pa vrtalnik ima vgrajeno LED diodo, ki osvetli delovno površino. Vrtalnik ima 13 nastavitev, 16 nastavitev sklopke in pa zavrtanje.